občutki so spet se ja vrejo, ne. Spet smo vsi izbrani. Pa že pričakujemo turnir v Italiji. Kakšno so pričakovanje pri tem turnirem, ker se bodo nastopili 4 močne reprezentance? Mislim, pričakovanja so kar velika, no. Potrudili se bomo. Najboljše, kaj gre, ne. Z vami je precej uspešna sezona v tej mlajših selekcijah, ste dosegli preko 50 zadetkov. Ste pričakovali tako uspešno sezono? No ja, toliko zadetkov nisem pričakoval, ampak na koncu se je vse tako izteklo. Tako da sem bil najboljši strelec. Kako se daj naprej? Kakšne ambicije, cilje imate? Ja, cilji so seveda višji za naprej, ne. Mogoče bi se tudi rad preizkusil v prvi ligi, ker do sedaj sem nastopal samo v drugi. Kaj vam pomeni to igranje za slovensko reprezentanco? To mi pomeni največ v moji karieri. Vsa igranje za reprezentanco je le skozi nekaj največ. Kako pa izgleda en dan na teh pripravah? Kaj počnete? Kdaj vstajate? Ja, vstajamo okoli 8 ure. Potem se sledi zajtrk, na to trening, potem spet kosilo, spet trening. To je en ritem. Ostane kaj časa za druženje, kako preživljate ta prosti čas, ki ga imate reprezentanti? Ja, ostane tudi čas za druženje, kakšne karte, bazen, kaj tako.